Kaj je recept, da pri 51-ih letih izgledaš tako mladostno? Velik botoksa, veliko plastičnih operacij. Živjo, gledate oddajo Potep z Lejo, v moji družbi pa moj dober prijatelj, Alen Kobilica. Alen, kje smo zdaj? Ne vem, ne pa je na Ljubelju, ne? Moram ti zaupati. Ne? Alen, že nekaj časa ne vidi, zdaj koliko 13 let? Ne? Je nekaj malega, ja. Tako da se v bistvu mi dosti dobro zaupaš, ne? Ja, lej, ne preostane mi drugega. Ja, v ozadju so table, ki nakazujejo, kam greva, in sicer do koče na Ljubelu. Zdaj upam, da boš zmogel je 45 minut. 45? Ja, preveč. Pa malo precenila moje sposobnosti trenutno. No, se mi zato, a ne, ker sem mislila, da ne boš zmogel, sem zbrala tako malo nižje hribe. Aha. Kaj pa to neke škatle trogaš? Ne veš kaj, nekaj imam zate. Res? In želel bi ti podariti, sicer z spletno trgovino Moje leče, ja. Sem lansiral svojo linijo očal. Prav svoja? Ja. To me pa res zanima. Kobilica. A veš, ponavad jaz gostom podarjam, no zdaj pa ti tudi z njimi sodeluješ, da vidimo, kaj ja. Ste ustvarili. Res, lej, ustvarili smo očala in sicer vse v zaslužek bo šel v dobrodelne namene in sicer za naše otroke. Otroke iz centra Vidim cilj, ja, z razvojnimi specifikami, za njihove športne pripomočke, tehnične pripomočke. Ena so črna. Ena so črna, tako z zelenimi šipcami, druga so pa zelena kot kobilica, z črnimi šipcami. In veš kaj, sem pa gledal tako, da so taka trendy, cool, lahka. Jaz sem si izbrala zelena, ampak največja fora je pa ta leto. Prav kobilica je gor narisana. Ne, ugravirana. Ugravirana? Wow, pa še kobilica na drugi strani. Ja, da vidim, če mi pašejo. Jaz mislim, da mi. Ne, dobro, super zgledaš, ja. Wow. Okay, kam imam? Črna? Tako še bolj kamen. Ja, ti črna, imaš pa zelena. Črna. Čak, da vidimo tole kobilico ob stran. Aha, evo ga. Tle gre za statement. To je res dobrodelna nota. Tle gre res za ta statement, tako, ne, da si naredil pač nekaj dobrega, ker kompleten zaslužek gre v nas center Vidim cilj, za naše otroke z razvojnimi specifikami. Poli bom pa z velikim veseljem in častjo nosila in naredila čim večjo reklamo, da jih v bistvu naroči čim več ljudi, da damo čim več v dobrodelne namene. Dejmo. Upajmo. Zdaj sva srečala eno oboževalko Alena, ne, in je rekla, da je gledala tvoj zadnji intervju in da dobi po tvojem intervjuju kar energijo in zagon za življenje. To, veš, to je pa fajna, ne? Daš nekaj tazga ljudi. Lepo je to slišati, ja. Tako vedno, kadar se malo bolj poglobljeno pogovarjava o izgubi tvojega vida, ne morem verjeti, da si v bistvu toliko z lahkoto to sprejel, oziroma nisi se nikoli postavil v vlogo žrtve, ne? Ma ne, nisem, ni to v meni, nisem tak človek, ne. Mislim, seveda, sej, tudi jaz imam kakšne slabe trenutke, ne. Sej, okay. Vsi imamo, ne. Sej treba povejati, ne. Ampak, bistvo je, kako greš čez njih, ne. A vidiš vsaj obrise ljudi, ali pa tamo pa to? Ne. V čisti temi, recimo, če je čista tema, pa se prižgejo luči, vem, da se je nekaj zgodilo. Ok. Tako, ja. Ja. Ampak, tudi če ne vidiš, se to ne uvira pri športnih stvarih, to te ne uvira pri skrbi za svojega sina. Imaš sina, ki je star 16 mesecev, a ne? Val. To je 17. 17 je že. 17, ja. Ja. Lep fantek. To je še tisto obdobje, ki se v mesti ja. Govori. Ja, zato ja. Ja. V glavnem, ja, ti si pri 50 letih postal oče. Ja, predvsem mlad, ja, mislim, se odločil, ja, tako da bom. Pohvalam, da imaš še veliko energije. Jo, veš da, vsi smo šele začeli živeti dobro. Ne? Marsikoga zanima, glede na to, da pač ne vidiš, kako ti skrbiš za Vala, tvojega sina, ko gre Maja v trgovino. Videl bi se stane ta eno uro pa pol sama, ne? Ko mamice ni doma, ima žurko, ne? Aha, ko mačke ni doma, miši plešajo. Tako, ne?
Ne, mislim, zdi, ok, ura po pol, ne, vase še vedno doji. Ne. Uh-huh. To je treba vedeti, ne, se pravi, še vedno je mamica tista... Polno dojen. Polno dojen, tako je. Mislim, še vedno tudi je, ne, ja. Zraven hrano, ampak dojenje je tista glavna stvar še vedno. Ne. In Maja in uživa. V tem zelo uživa. Ne. On, Maja pa še Maja uživa in Val uživa, ne, fond ve, kaj je dobro. Ja, ja. Ko sva sama, seveda, kaj ušpičva, ampak midva se ves porazumeva tako preko čebljanja, dotikov, zelo sva tako povezana na neki taki reko energijski aha. ravni. Ne. Velik, velik je enega objemanja, ljubčkanja, tak je, zelo je tak srčkan, rodoživ, vedoželen, spreten, brihten otroček, ne, tako da mislim, da kar on ve, no, kaj ne sme, pa ne, tudi že vse razume, ne, ki mu rečeš, dej, prines mi nekaj, prinese. A res? Ja, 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 tako da, čakaj, smo pa tako razvita, ostala čutila, ko točno vem, ne, kje je, a govori mena, je obrnen k men, a veš, a je v kakšnem čudnem položaju, ne. Si mi pa zanč razlagal eno zanimivo anekdoto, da se je Val sam zaprl v kopalnico in potem niste mogli do njega, ne, ker se samo iz ene strani zapre. Ja, pride do takih situacij, ja, tako da ja, seveda ampak zdaj... ga ni rešila Maja, ampak ja, Alen. Ko smo midva to ugotovila, je bilo treba hitro reagirati, ker je že postal majčkan, ne, mami, mami, ne. Aha. Sem rekel, Maja, ti se sam pogovarji z njim, jaz sem razmišljal, kaj ne zdaj, a ne vlomam noter. Ja. A ne, razbijem vrata ali ne vem kaj, no, na konc sem malo razmislil in sem z enim nožem v bistvu pri vratih obrnil, tako kot šraf s tigerjem, rekel, aha, obrnil kljuko in odprl bravo vrata. Ja. Padla sem te vprašati še nekaj v zvezi z modo, vem, da te to veliko sprašujejo. Ampak ali se motim, da si bil ti najbolj plačan slovenski maneken vseh časov? Mislim, to ne vem, ne, ker ja, ne vem, koliko so bili plačani ostali. Ne. Uh-huh. Ampak veš pa recimo, koliko so tvoji manekeni v tvoji agenciji plačani. A se ti zdi, da je zdaj boljš plačilo ali slabš? Kakor pred 30 ne, stvari v modi so se rahlo spremenile. Ne? V smislu, da je zdaj nekoliko, verjetno vse nekoliko slabše, pa nekoliko manj plačano. Veliko je tega nekega online dela, veliko je takih manjših del. Ti si v svoji manekenski karieri res veliko potoval. Ampak zdaj v bistvu tudi ful veliko potuješ. Me pa zanima, kaj je zdaj fora recimo, ko ne vidiš, a ne, pa greš nekam drgam, a ti je pa sploh fora ali ti vse ja, dobro. V Sloveniji? Dobro, dobro vprašanje, ja. Velikrat me to vprašajo v bistvu, ja, aj tep, vse tep je pa vseeno, ne, zdaj, kjerkoli že si. In v bistvu to je čist grešeno. Uh-huh. Ve zakaj, ker vsak kraj ima neke svoje zvoke, svoj von, svojo hrano, svoje okuse, svoj ritem, svoj jezik, če hočeš, ne? Neko svojo energijo, konc koncev svojo vibracijo. A veš, tudi recimo, ne vem, če greva na plažo, ne? Plaža, veš, različna sipkost mivke, različna vlažnost zraka, slanost morja, skratka, toliko enih zadev, ki jih z ostalimi čutili, lahko zaobjamoš v neko celoto in ja, si naredi sliko. Tako da ne, meni so zdaj potovanja fantastična, uživam. Kako se pa zdaj le počutaš, kaj občutiš? Le, kar se hrane tiče, še ne vem. Ja. Ker ne vem, kam me boš pelala. Ja, škako, jedla bova dvakrat, aha, enkrat na koči na Ljubelu, okay, drugič pa še v restauraciji z Mišelinovo zvezdico. Res? Ja. V intervjujih veliko omenjaš svojega dedka, ne pa prav veliko tvojih staršev. Me zanima, ko so iz kakšne družine prihajaš. Jaz prihajam. Ja, to me pa res
nihče ni vprašal še ne. Ampak jaz prihajam čisto iz običajne družine, povprečne, bom rekel mogoče v nekaterih stvarih celo podpovprečne. Rekel, ko sem bil jaz majhen, mi nismo imeli avta doma. Kar je večina družin imela, vsaj fičkota ali pa kakorkoli. Tako ste pa potem šli na morje, recimo. Ja, na težko, ne. Nas je prišel ali na avtobus, ali nas je pa celo prišel dedi iskat iz Kopra. A res? Tudi kakšnega telefona nismo imeli še, ne. Jaz sem moral kar svojimi rokami ustvariti vse. Delal sem različne stvari. Ja, no. Se to. Kjer je bila tvoja prva služba? Prva? Ja, prav prva, prva. No, čist prva stvar, skoraj rekel, da je služba bila, ampak recimo knjige sem prodajal. Neka zbirka od Elze Bodav. Aha. Elza Bodav, vem, da je bilo nekaj spolnosti, kaj pa vem. Wow. Jaz sem to, ja. Erotiko pa. Ja, skoraj se mi zdi, no, ne vem, ker sem prebral samo tisti uvodni del in sem šel prodajati, ne. Aha. In celo, ker sem... Ma kar v redu, no, mi je šlo, dva kompleta sem prodal, ne. Wow. In se spomnim, da takrat sem potem vse tiste papirje od veselja, ne, ki je bilo zapakiran, veseljem vrgel v smeti, šel lepo domov in ugotovil doma, da sem vrgel zraven tudi tist denar, ki si ga zaslužil. Sem ga zaslužil. In na koncu se je tako končal, ja, da sem bil še jaz dolžen za tiste knjige. Ajoj, kaj je bila pa ja, druga resna služba? Ne, delal sem veliko stvari, no, med drugim tudi zelo veliko sem delal kot reševalec iz vode. Še pred tem sem celo pucal v plažo, ne? Ja. Aha, to pa? Ja, pasel mi je, pač tam v Strunjanu, pač vsega, ki se lotam, delam z veseljem. In... A si mogel tako kdajkrat reševal, da je to umetno dihanje? A ja, ne. Že vem, pri tebi so se ženske, ne, ki si bil čeden, po moj, kar same otapljale pa delale, da ne morajo dihati, da se motam. Ne, jaz sem profesionalc. Ja. Aha. Pa še ena zanimiva funkcija je bila, ki si jo opravljal, bil si v politiki, v bistvu kot študent, a ne? Dobro, ja, to je bilo eno leto, sem bil v študentskem parlamentu. Wow. Kot predstavnik fakultete za šport, bil tudi v komisiji za šport, ne? In, a še kaj sem se najbolj zapomnila, takrat, ko si bil ti tam, ne? Ja. Ste sprejeli študentske bone, bravo! Ja, uvedli smo študentske bone, ja, takrat pa nekaj najboljšega, bravo. Času. Ja, hvala. Ja, ma nekaj si ti postal šele kdaj kor? V tujini pri 27. To pa res dosti pozno. V Sloveniji pa... Mislim, da sem prve zadeve tam že nekje pri 18. Pa bil si tudi vodič in to na maturantskih izletih. A, mislim, to pa bilo pestro. Ne, tudi na maturantskih, tudi. Ja. Pazi to, kaj pa to, ko sva že skoraj na vrhu, tamle se hiška vidi, samo še en ovink in to je to. Res? Ja. Jaz mislim, se to bolj, ni bilo tako dolg, ne, ni dolg, bilo, ne, ni bilo tako naporen, ne. Imam pa še eno presenečenje za tebe. Ja. Le stopi zdaj tukaj le, pa povej, kaj občutiš. Ups, ups, mislim, kaj občutim, sneg, ne, mislim. Ja, ja, ja. Sneg, da živela šla do sega. A, super. Dobro, da imava fajn obutov. Ja, lej. Primerna obutov za uhribe. Uhribe, ja, je treba biti, ne. Vrh, sva pri hišici, taka lesena hiška je res lična. Sicer ja, ti ne bi bil navdušen, ker je eno rogovje od jelena tukaj le gor, ne. Aha. Si, ja, vegan. Ja. Ampak lej, lej, to je del gorske tradicije. Recimo, ne. Če greš pa zdaj tukaj le mim tele koče, aha, so pa, če tako le obrnemo, za nama ena taka posebna vrata, ki vodijo v Avstrijo. Za nama? Evo naju, v Avstriji si. Res? Ja. Ne, sem pa prestopila. Ja, ja. Čist drug občutek. Je, ne. Vse je bil tako zategnjen. Mal zategnjen. Grda narava. Mal, ja, sterilno. Peva nazaj, peva nazaj. Greva v Slovenijo. Zdaj pa pokaževa tole čudovito panoramo. Tam so hribi. Aha. Koča. Krasno. In midva. Evo ga.
gremo noter. Evo, mi dva sva sama v koči, kaj pa to? Kaj bomo zapeli? Na rubljek bom odšel, bom ljubco sabo vzel. Kadarkoli jaz pridem k tebi na obisk, tako da pridemo družine pa to, Alen pa Maja vedno išče ta nek mikrofon, ne, ker sta čisto navdušena, da bomo nekaj zapeli, tako da ti dajem za to posebno priložnost. Maja, ne Prašnikar, tvoja je itak pevka. No, seveda, ona je neprofesionalna pevka, jaz pa pojem iz užitka, ja. Tako da, no, se tudi ona poje iz užitka. Le, glede na to, da se ti nisi najbolj izkazala s petjem. Čakaj. To je tvoja ocena, jaz mislim, da se ti nisi. Lahko ljudje pogledali tist najin prejšnji, Škaj jaz predlagam, pa kaj imamo oba dva otroke zdaj, ne? Ja. Sem prepričan, da ti grejo bolj te otroške. To pa res. Pesence. Pojem jih vsak dan. Kjer raznava oba dva? Od Romane Kranjčan Tri male žabice lahko. To sem te jaz v bistvu navdušila na to pesmo, sem tok. Prej ti nisi poznal. To pa res, ampak jaz sem jo polis pa polno. Tri male žabice na kamnu so sedele, z muhami se basale in dobro se imele. Eno vodo je skočila in si krake namočila. Krake namočila. Ne zmočila. Nima vize, ki si krake namočila. Dve mali žabici sta rekli ti, ti, ti. Tri majhne žabice na kamnu so sedele, basale in dobro se imile. Eno vodo je skočila in si krake namočila. Dobar tek obima. Hvala. Korka disale. Ja, mal je vroča. Ampak zgleda zelo dober. A paše? Oh, piješ moje. Le vrhunska je. O, vau. Ne, res. Dolke žini se ne jedu. Še eno zanimivost sva zvedla tukaj le od tega lastnika, koče. Ja, in da je to sicer, čakaj že, najstarejši gorski prelaz v Evropi. Najstarejši gorski prelaz v Evropi, točno. Pa drugič je rekel, da ne pride po zimi, sankami, ker se gre tukaj le dol, 2-kilometrska proga in uživaš, zdaj bo mogla pa že vhoditi dol. Nimaš kaj. Bliža se poletje, hurej, moj najljubši letni čas. Tvoj pa tudi, ne? Tudi moj. Ker uživaš na morju. Obožujem morje. Spet bo šel v tvoj nudistični kemp, ki ne povemo, kje je. In v bistvu... Aha, deva to povedati ljudem. Mene je to ful zanimivo. Ti greš v vodo... Nak, ja. In potem te v bistvu Maja usmerja kam in ti potem sam plavaš po vodi, po morju. Wow. Ja, kako še pa orientiraš? Orientira se tako. Dobro, eno je seveda, da Maja pač pove, v kjero smer ne grem, ne, jaz pokažem z roko. Okay. Prav, tako, to je to, ne. Ja. Potem pa, a veš, kaj enkrat vendam glavo z vode, se pa orientiram v bistvu po soncu. Preden grem v vodo, tudi pogledam, kje je sonce, s kjere strani mi sveti, ne, in potem, ko nekje pridem iz vode, ne, vidim, kje mi sveti takrat, ne? In to je to. In tako se pol orientiram nekako, no. Kaj pa, a veš, kaj si se vedno rad potapljal, a ne? Ne, potapljanje... A se še vedno na dah? Potapljanje je moj prvi šport, ki ga res, res globoko čutim. Ker je... Še kaj, to me je... Nono me je potegnil v to in... Še kot otrok sem se ful potapljal in... In enostavno, ko prideš na neko globino, ki te ne vleče več gor proti površju, postaneš eno z vsem, kar je okoli tebe. In neke vrste meditacija, ne? Neke vrste meditacija, odklop, neka tišina posebna, nek moment, kot da si v vesolju. Ti se res dobro počutaš gol v vodi, a je bila tudi tvoja družina. Da ne bo zdaj slišal tako, ne, kot da sem jaz en pervert, ne, ki se počuti super gol v morju. Se vsi se. Ja, vsi se, ja, se resnica je to, da se vsi. Ampak kdo te navdušil za pač nudizem? A so bili že starši, ali? Ne. V bistvu, ok, če čisto iskreno povem, jaz sem imel najprej kar odpor do nudizma. Jo, res? Ja, v resnici je bilo tako, ja. Tako da, v bistvu mi ni bilo čisto najbolj prijetno, ne.
Ampak potem se človek navadi, no, in vrata, in zdaj pa obratno, ne, zdaj pa, ko pridem na plažo, ki je tekstilna. Ne, ja, imaš odpor. Ma ne, malo je težko, veš, greš v vodo, pa tiste mokre zadeve se na tebi sušijo, ne, in včas me prime, ne, tako prijem na plažo, da hočem dol potekati. Dobi na sredi Porto Roža, dol. Ja, ne, ampak ko se zavem, ups. Eno malo bolj tako resno vprašanje. Sicer pač si ti to, da ne vidiš, pač sprejel, tako je. Ampak, kaj pa recimo pogrešaš, pa ne to pač, da bi videl, ampak kaj pogrešaš v primerjavi s prej, ki si videl najbolj? Ja, to je dober. Veš kaj, jaz ful pogrešam fotografijo. A res? Ja. Da bi gledal slike? Ne, da bi gledal, da bi jaz fotografiral. A res, jaz sem obožval to, ja. Jaz kako sem ful rad fotografiral. Kako če so tebe ponavadi? Ne, sem ne modno. Jaz sem rad fotografiral naravo, rad sem fotografiral ljudi. Tisto mimiko, veš, tiste detajle, ki ujameš v moment, ki nekdo nekaj naredi, a se popraska, začutiš neka čustva na to format. Kaj pa recimo od športov? Ti si včasih pol rad igral odbojko, ne? Tega pa zdaj bolj težko. Jo, pa si me spomnila še na eno stvar. Sorry. Ja, odbojko. Odbojko. Beach volley ful pogrešal, ja. Ok, glavo dol. Nogo fajn, čez. Nimava še dovolj potepanja, zato sva se ostavila na poti proti Ljubljani v Podljubelu, da greva zdaj pogledat, če je to Minčev slap. Si za? Lea, šetaš me malo danes, veš? A preveč? Lej, sprobavaš moje limite, ne? Ampak lej, če smo že tle, greva še to pogledat. Ne? Ok, se bo spračalo, obljubam. Super. Lele se gre. Eno minuto hoda. Dejte pa v GPS to Minčev slap in te pripelje do sem. Mislim, da bova imela malco z najlepšim razgledom. To z najboljšim sladoledom. In z najboljšim sladoledom. Pa še rima se. Ja, jo. Meni je najboljši čokoladen, kjer je pa te pod tvojih Indian Pipa sladoledov? Vsak teden en drug. Zdaj pa še zadnje dejanje, kam si me zdaj pripelil? Zdaj greva jaz v gostilno Krištof, Predost je, tako da, to na je Gorenjskem. To je pa izbral Alen, tako da vidimo, če ima dober okus. Kruh v vevnici, čemažo, s peso, sipinem črnilom in bel. Travniška pokarica. Travniška? Ja. Delam se sam, da vem, kaj to je. In zdaj bom zalil z čemaževo juho. Krasno. Kada bi jedel travo? V bistvu ješ travo, ne? Voda. Čutam noter čemaž. Z pridihom travnate neki na P. Kaj? Travnate neki na P, pogrčica, kaj je že bila? Aha, sem mislila, da hočeš eno kletvico reči. A ne. Ne. Skratka, ena zanimiva mešanca. No? Jaz dobar, nisem ne? Fenica čemaža, ampak tukaj pa sem. Bravo, res bolj dobro. Njom, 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 pa še. Alen bo razkril eno skrivnost in sicer Kako ti tako dobro zgledaš, oziroma kaj je recept, da pri 51 letih izgledaš tako mladostno? Je v glavnem redne plastične operacije. Se pravi, velik botoksa, velik plastičnih operacij. Ne vem, kaj še obstaja, no, da bi rekel, ne. Ne, skratka, nič od tega, nikdar ne bi botoksa uporabil. Aha, okej. Okay. In se mi zdi to noro, da
Aha. Nekdo sploh nekaj tazga počne. Ne? Ampak, ok, moja neka mala skrivnost, jaz recimo že 15 let se mečem v mrzle vode. Ojoj. Ja, oziroma vsak dan, ko grem po tuš, recimo se knajpan, ja, vroča, mrzla, končam vedno z mrzlom. Rečem mrzla, to je ampak, una ledena mrzla. Zakaj hudiče je to dobro? Škaj, to je dobro zato, ker te poživi, naredite pač mladostnega, vsaka tvoja celica zaživi. Mogoče pa to, da si se ti nazadnje videl pri 38 in potem si ti takrat zamrznu in si se nehal starati. Veš, da tudi mogoče to je možno. Tudi to je možno. Zaradi take hrane ne rabiš botoksa. Jaz imam še dodatek noter in sicer tole ekološki piščanc plus pesto in to je ena mojih najboljših solat presežem. Zaprav rekel, ne, da so late. Kaj pa je to? Sarmice. Veganske sarmice. V ohroton listih, v vinskih listih, s slovenskimi žiti in spode z peso. Je pa fondobrancin, koprivni kipnik, potem omaka iz fonda ribjega in rdeč popor. In malo listov rdeče pese. Zdaj se prepleta morje okusov. Prav težko bi izločil enega, ker to je umetniško delo. Vesela sem, da po dolgem času okušam špargle, ki jih skoraj ni več na tem krožniku. Riba je hrustlava, ker je zapečena skorica. Tale omaka je pa... To je pa še pika na i. Spet je bilo fantastično v tvoji družbi. Jaz upam, da izvedeva še veliko potepov in da sva tudi koga navdušila, a ne? Da gre po najinih stopinjah. Hvala. Hvala, da si mi pokazala ta nov hrib. Mislim, prav koča na Ljubelu. Ja, mislim, da se bom še vračil. Ne? Lahko gremo kdaj skupaj družinsko tudi. Ne? Sankat, ja. Tako, ne. Če pa želite biti še dobrodelni, pa ja, pozovela. Lahko nakažete... sredstva na nas center, vidim cilj ali pa z nakupom sončnih očal, znamke Kobilica, lahko tudi prispevate, ne, za naše otroke z razvojnimi specifikami, za njihove pripomočke. Najdejo te pa tudi na Facebooku, na Instagramu, napište Alen Kobilica in tam si ti. In to je to, na TikToku meni, ne mene iskati. Tudi ne. A, ok, tebe tudi ne, ok. Tudi, verjetno tudi ne bo. Najdete naju pa v hribih, tako da se vidimo tam. To pa vedno. Ajde, čau.